sklepi same skupščine so, so recimo, rezultat nekega skupnega dela v celotnem predhodnem obdobju, tako upravnega nadzornega sveta in trenutnih strokovnih služb, ki so to pripravo sploh odločile. Mi smo strani nadzornega sveta veseli, da so ti sklepi, ki smo predlagali, prišli skozi, predvsem tisti, ki omogočajo banki nadaljno rast oziroma pozicioniranje v tržnem prostoru, na kateri misli nastopati oziroma v kateri misli, misli vstopiti. Ne glede na imenovanje novega nadzornega sveta smo mi z nalogami oziroma sedanjim nadzornim svet s svojim nalogami še vedno zavezani in odgovoren, da v določenem obdobju, v katerem smo na svoji poziciji, delamo na naloga, ki smo si predstavljali že pred to skupščino. To je predvsem potrditi oziroma delo na strategiji vsebinsko, ne samo na strateških ciljih, ki smo jih otakšali s smernico poti banke potrdili. Naše delo ostane pri tem nemoteno, na to odgovornost bomo na tem nadaljevali. Menim, da so rezultati skupščine za banko zelo ugodni in da je bo samo v takšni obliki, kot je bilo pripravljeno, omogočilo, da se teh rezultatov, ki jih imamo postavljeno v prihodnosti, tudi lotimo in posebno. Evo, gospod Kovačič, je vprašal, ali bo 25 cen do kapitalizacije po vaše ceni zadoščala do tem vizorne načrte in kako komentirate takšno denarno spremembo predloga o članstvu v nadzornem svetu, ki je danes prineslo pač do te nove večlanskega nadzornega sveta? To kapitalizacija, ki je predvidena in je bila tudi izglasovana na naše veliko veselje, mislim, da bo zadoščala za te načrte, kajti ta primarni kapital, pa osnovni, povečanje osnovnega kapitala nam daje tudi finančni vzvod za povečanje podrejenih obveznosti, kar pomeni, da kolikor bi imeli pravzaprav te širitvene načrte v večjem obsegu, ga bi lahko financirali tudi z podrejenim kapitalom. Seveda pa v vsakem primeru, kolikor bo banka uspešna in uspešno izvajala te širitvene aktivnosti, ima tudi možnost, da naslednje leto na skupščini ponovno predlaga dvig kapitala, kolikor bi bilo to potrebno, vendar naše projekcije kažejo, da tega ne bi bilo potrebno, razen če se ne bi dogodilo neki, nek, rečemo temu, velik prevzem, ki ga pa ne načrtujemo v tem trenutku. Kar se tiče pa seveda imenovanja nadzornega sveta, pa ta zadeva ni v pristojnosti uprave in sploh tudi ni primerno, da bi uprava komentirala ali pa se opredeljevala do razreševanja ali imenovanja na samega nadzornega sveta. Lahko poveste imena? Kdo so predlagana imena? Na skupščini. Jaz upam, da se bom vse na pamet spomnil. Če ne bi bom pa predsednik nadzornega sveta pomagal. Od prejšnjega nadzornega, oziroma sedaj trenutno še aktivnega nadzornega sveta, sprememba naj bi se zgodila za 1. septembrom. Ostajajo magister Blejc, gospod Andrej Svetina, dr. Anton Jurgec in gospod Anton Buzej. Novi člani pa so dr. Valentinčič, če sem se prav zapomnil, gospod Škufca, gospod Vizjak Ivan, dr. Egon Žižmond in Kramberger Boštjan. To so nove imena za, za nov nadzorni svet, ki bi nastopil mandat z 1. septembrom 2008 in bi ta mandat trajal 4 leta. Predsednika uprave in predsednika nadzornega sveta sprašuje, da ni komentirate protestni obhod nekaj novih delničarjev, ki so se učitili preglasovati v obozvane, glede na ugled banke. Moram reči, da meni osebno seveda je zelo žal, da se takšna gesta nekaterih delničarjev dogodila. To je bila prva skupščina, mogoče je kdo pričakoval kaj drugega, tako da je mogoče nastopilo neko razočaranje. Seveda sam bi se želel, da bi naše skupščine potekale v čim bolj ozračju, ki pomeni predvsem zaupanje v ambicijo in v širitev banke, ki bi opotirali vsi delničarji, ne glede na to, ali imajo eno delnico ali pa imajo več kot 50% delnic. Upam seveda, da bomo v nadaljevanju z komunikacijo, z informiranjem in bi rekel delom na odnosih z delničarji prišli do nivoja,
da se takšna stvar ne bi več dogodila, kajti sicer v samem odločanju to ni pomenilo bistvenega vpliva, kajti odšlo je samo 200 tinki kapitala iz skupščine, vendar pa seveda ni namen, da se s takšnimi dejanji izraža volja ali ne volja posameznih delničarjev, vsaj ne strani banke, uprave ali pa nadzornega sveta, prav gotovo. Zdaj, komentirati reakcij, pa še temu podajam, razumevam poteka nadzornega skupščine, ne morem dajati, ker ne odgovarjam niti za enega posameznika, ki je pač prišel do besede, da je lahko govoril. Bistveno iz strani nadzornega sveta in podobe, ki jo banka daje v javnosti, je predvsem zaupanje, ki ga ima pri svojih komitentih in pri potencijalnih komitentih, ki bojo banke pristopili. Nam je najbolj pomembno, da je podoba, ki jo daje banka za rezultate, ki jih bo banka ustvarjala, tista, ki nam bo zagotavljala, da bomo ohranjali zaupanje pri komitentih. Mogoče samo toliko, da je to prvo srečanje, prva javna delnika skupščina v takšnem obsegu bila izkoriščena iz strani posameznikov tudi kot politična promocija oziroma rečemo temu zadovoljevanje nekih interesov, ki jih niso uspeli izkoristiti oziroma rečemo temu uveljaviti. Ne? Zato pravim, da se temu ne bom posebej komentiral, mogoče samo komentar, da skupščina je mesto, kjer se predstavljajo vizije in kjer se predstavljajo strateške usmeritve banke in rezultati, ki upravičujejo banke in da banka še poveča svoje moč oziroma pozicijo na samem trgu. To je moje mnenje in jaz mislim, da smo z rezultati in predstavitvijo, ki smo jo pripravili za to skupščino, to svoje poslanstvo upravičili. Kako komentirate napovedi spodbojnih točk, da ne bomo najbolj nekaj? Lejte, kot sem rekel, vprašanje namenjeno meni. Ja, legitimno pravico v vsakem primeru imajo. Kakšna bo proceduralna pot, kakšen postopek, s kakšnimi argumenti, bo je to potem tudi udejanili oziroma uspeli registrirati, rečemo v tem primeru, da bo to nasprotovalo sklepom skupščine, stvar časa in njihove priprave za to. Ne. Pravim, dejstvo je v tem, da se hočemo distancirati od tega, da so ljudje izkoristili ta event, ta dogodek, zato da so pač iznesli svoje mnenja, ki mogoče niso usklajena z glasovi, ki so jih navidezno predstavljali. Teda, pravim, je odvisno od priprave, odvisno od substanci, ki stoji za temi kontekstom, s podvojnimi tožbami, to bo pa pokazal čas. Nam je bistveno, da smo s tistimi ključnimi sklepi, ki smo jih sprejeli na skupščini banki, mogoče tisto pot, ki smo jih skupaj za pravo sestavili. Ja, Vesna Lovrec, ampak prišlo bi naj po njihovih besedah do kršitve od 71. do 74. člena okolje bistvo tega predloga za nadzorni svet. Vete, odgovornost pri podajanju kontrapredlogu je vzajemna, to je od tistega, ki je dal kontrapredlog do tistega, ki bo dal izpodbojni to. Zdaj, jaz sam soditi o pravilnosti postopkov ne morem, zato je zadolžena za vodenje same skupščine, predsednik skupščine, tisti, ki bo odločil, če je proceduralno stvar šla dobro skozi. Kakšna pa je vsebina samih kontrapredlogov, če je pripravljena ustrezno, so pa to inštance, ki so izven skupščine. Mene samo zanima, če imate podate, koliko je bilo malih delničarjev prisotnih na skupščini, ali osebno, ali preko oblastil? Bilo je zbranih 12.918 pooblastil veljavnih. Prišlo je več kot 14.000 pooblastil, vendar je bilo velika večina nepodpisanih, ki so bila neveljavna. Tako da to nas je zelo veselilo, ker smo s tem postavili ponovno nov rekord v Sloveniji, ker je toliko pooblastil ni izbrala po obsegu, ni izbrala še nobena delniška družba v Sloveniji. Bilo pa je samih delničarjev, ki so bili, to pa pomeni vseh delničarjev, ne samo fizičnih oseb, je bilo pa prijavljenih in prisotnih na skupščini okoli 120 fizično na sami skupščini. Kapitala? 70,17 odstotka kapitala je bilo prisotno, kar je prav tako izjemno visok delež, na kar smo zelo ponosni. Hvala.